Stavi drugi. Preden začnemo, vas naj lepo pozdravim, no, ko sem že tu. Rad bi povedal, da če se tam slučajno kaj sardelcate, ne, če vam je pretesno, na tem koncu je ful placa še drugo. Če se... Ja. To je tako malo v to smer, da bi vsi lepo dihali, ne, da lahko vsak malo migo, če treba.